Slovenski kraški svet premore veliko zanimivosti. Med njimi je tudi obsežno porečje, ki v več kraških izvirih priteče na površje in nato spet ponikne. To porečje se razteza od območij pod Snežnikom prek kraških pol Notranjske do izliva v Savo. Vmes šestkrat ponikne in se v podzemnem svetu združuje z drugimi vodotoki. Najprej izvira nedaleč od Babnega polja na slovensko-hrvaški meji kot potok Trbuhovica. Nato na Loškem polju priteče na površje kot Obrh, na Cerkniškem polju kot Stržen, v Rakovem Škocjanu kot Rak, po Pivški kotlini se steče v Postojnsko jamo kot Pivka, po Planinskem polju pa teče kot Unica. Nato v več kraških izvirih v okolici Vrhnike na Ljubljansko barje priteče na površje že sedmič in dobi še sedmo ime Ljubljanica.